V tem videu sem s tabo želela deliti pet razlogov, zakaj je nujno potrebno, da si kot podjetnica ali podjetnik redno vzameš skozi dan pauze. Prvi razlog je, da imaš z tem, ko vzameš si pauzo med svojim delovnikom, se napolniš v bistvu z energijo in imaš večjo dozo inspiracije, motivacije in lahko potem z delom nadaljuješ veliko boljše, kot če delaš in tudi produktivnost je običajno zelo, zelo večja in višja. Tako da potem lahko počneš tudi stvari, ki mogoče niso povezane z delom in polnijo tvoje življenje še bolj in bolj. Potem drugi razlog je, da dobiš nove ideje. Meni recimo se je zelo veliko krat že zgodilo, da si kar nekako tako, kot da bi obstal in več nimaš idej kako naprej, kaj narediti, kaj napisati in tako naprej. In v takih primerih je recimo odlična rešitev, da greš na sprehod, da vzameš pauzo ali pa mogoče, če ne veš, kaj odgovoriti in nimaš ideje ali kako se v bistvu pogovoriti s stranko, ko gre mogoče za kaj neprijetnega. Takrat je idealna priložnost, da rečeš stop in greš in vzameš pauzo. Idealno je, če lahko greš mogoče samo za 15 minut zunaj ven v naravo na sprehod ali pa seveda več. Potem tretji razlog je seveda boljše počutje in pa boljše zdravje. Vsi vemo, da je gibanje bolj pomembno, zelo pomembno za tvoje zdravje in tudi če delaš v okolju, kjer večinoma časa sediš, potem je še toliko bolj pomembno, da vzameš redne pauze, da se raztegneš svoje telo, da se razgibaš in tako naprej. Potem je četrti razlog je, da s tem, ko vzameš redne pauze, tudi sprostiš stres. In mogoče v tem času dobiš tudi neko novo perspektivo, kaj te v bistvu, zakaj si trenutno pod stresom in dobiš mogoče tudi kakšne spet nove ideje oziroma nov pogled na celotno situacijo in rečeš, ok, ni tako slabo. Veliko krat se pa zgodi, da ko si recimo v nekem stresu, da se ti nekaj zgodi, je zelo fino, da vzameš pauzo, greš se malo oddališ od te situacije, ker ta situacija nisi ti, ti si samo doživljaš to situacijo in od tebe je odvisno, kako jo doživljaš. In zdaj, če želiš to situacijo doživljati manj stresno, je torej zelo fino, da se oddališ, torej vzameš si pauzo, tukaj je spet lahko kakšne dihalne tehnike ti pomagajo, ali pa da greš recimo na sprehod, ali pa da si prižgeš kako dobro glasbo in zaplešeš, torej da res pregibaš in razmigaš svoje telo in potem lahko dobiš nek čist novi pogled na celotno situacijo in vidiš mogoče manj čustveno in zaradi tega tudi manj stresno. Potem pa še je peti razlog, ki sem ga želela deliti, pa je to, da dobiš več energije. Zdaj, za energijo zmeraj ne rabiš kave. Lahko rabiš samo pauzo in v tej pauzi se mogoče razmigaš, zaplešeš, razmigaš predvsem telo, lahko spet greš na sprehod, kar je res odlično, ali pa mogoče samo laufaš, tečeš na mesto, se razgibaš, pretegneš, narediš nekaj razteznih vaj in se tako zelo hitro nafilaš z novo energijo in se regeneriraš, tako da lahko potem za polno akcijo delaš naprej. Zdaj, če ti mogoče nimaš dobene ideje, kako, kaj sploh početi med pauzo, razen to, kar sem že omenila, torej, lahko greš na sprehod. Lahko tečeš na mesto, pa to je lahko samo 3 minutke. Obljubim ti, da bo počutje in veliko boljše, pa tudi veliko več energije. Lahko si narediš nek super komad in zraven zaplešeš. Lahko pogledaš mogoče kak zabaven YouTube video ali pa pogledaš tudi mogoče na družabna omrežja, čeprav če delaš večino dneva žitek za računalnikom ali za nekimi napravami, potem ti tukaj odsvetujem, da še več energije vlagaš v to, da se v bistvu malo oddališ od te tehnologije. Potem lahko si narediš samo nekaj dobrega, hranljivega za jest.
skuhaš si kosilo ali pa malico ali pa prigrizek, potem lahko narediš to, da greš do vode, si naliješ svež kozarec vode in jo počasi spiješ. Lahko narediš kakšno dihalno tehniko, lahko narediš mogoče 5 minut meditacije ali pa 3 minute ali pa 10, lahko mogoče narediš jogo ali pa workout, lahko plešeš, pač karkoli, kar ti je zabavno, lahko recimo tudi se malo poigraš, če imaš otroke ali pa če imaš kakšne živalce, naprimer psa, mačko, lahko se pocrtljaš, lahko se igraš, pač narediš nekaj, da se probaš kar malo izklopiti, razgibati in pa raztegniti telo. Tako da, evo, če imaš kakšne ideje, kaj vse ti počneš in kako dolge so tvoje pauze, te vabim, da jih zapišeš spodaj v komentar in tako pomagaš tudi drugim z dodatnimi idejami.